Hrati je pogočil vse, sem tega bombona. Ok, danes smo se odločili, da postavljamo en zelo specialen, okusnejši, najokusnejši vlog ever. Se je odločila, da ga posnamemo. Prvič po zadnjič. Po edmo mesecu, ne, bolezni, da sem ok. Edmo mesecu. V glavnem. Skratka, tok je dobra, tok ne gre več na kjerekoli področja telesa, v glavo ali karkoli. Lahko da nas preizkušila okvir WC školke. Big Basel. Challenge se gremo. Ja, v glavnem. To je Matijas in to je moj starejši bratec. Oziroma, ne najstarejši. Zato, ker je najstarejši, sem jaz. Anže. Kolega. Ok. Mi imamo tukaj že vse pripravljeno. Vsak ima svojo pijačo, zato, ker pa je. Ja, gledaj, od največjega dna do najmanjšega. Po vsak druga, ne? Ne. V glavnem, ti boš bral okuse. Okuse? O, je. Po čem ne bi bilo? Gremo na bele, beli so baje mili. Ja. Beli, kjeri so baje, to je to... Beli so kokos ali mleko. Mleko, spisano mleko. Ja. Ja, v bistvu pokvarjeno mleko ali pa kokos. To so ti, ne? A vej! Man, bela barva. No, dejte, za sredino, ajde. Jaz sem nalaš do desnega. Jaz pa te levega, druge. Ne še, moraš čim narediti. Se voham. 3, 4. Kaj? To se lahko sam Matijas v naredi. Itak. Čin. Ok. A jaz sta prvi, ja? Si još si jaz tu prijetači. Staj, jo, jo, daj. Matic, puj trak. Da povej stari. Bom, vsako sta. Kože? Sam se te pa plus slade. Kaj smo još ti? Slade, da. Kako je malo? Niko da sam pogotil. Daj, gleda. Čak da se zares, a se bom. Ja, to bo trakalo. Jaz sem ga kar pojedal, ok. Dobre? Ja, kako pa na dobro. Če ni dobro, je slab. Meni je všeč. Jaz se vidi, da se pokvarjeno mleko pije. Jo, kaj pa mleko? Ne, kukus. Hvala. Jaz sem še rekel, da desnega vzel. Zdaj, ja, pa si se. Ok, gremo dalje. Gremo te pasja hrana ali pa čokoladni pudin. Ok, to ne bi smelo biti slabo. To so po moje, to ta, ta. To so meni vsi isti stari. Je meni to, da kaže. Kaj pa, če gremo kar tako random jih izbirati? Ja, to so ti, ja, le. Po dva pa dva so isti, ne? Te gremo, ajde. Kjer ga? No, dej. Ta je tu. Ja, to imaš po dva pa dva, ne? En je slab, en je pa isti, pa sem nazval. Ja, nadej. A je to? Tako zdaj. Ok, eno. Ajde, čim. Ok. Ok. Pogonijo ne, moraš dobočiti. Čak, kaj je bilo to? Zdaj pa počaki, da prvo lakate vse. Ja. Ta se hranja, ali čokoladni pudin? Meni to slabo. Bodbila cekljeno ribo, pa bom rekla, meni to slabo. Ne, pasja hrana je, ampak ni tako slabo. Jaz sem tudi pasja hrana. Pa ni tako slabo. Čaki. Kaj je bilo? Pasja hrana. Pa jaz imam tudi. Pa ni tako slabo. Ja, kaj bi to jesto tako da ne bi. Pa ni to. To je, jaz sem samo rekel, da ni tako slabo. To dobro ni, zbro je slabo. Nikaj.
Gremo teko so špargasti. Ne. Kakšni? Ni špargasti, ne? Sam je tak, ki bi mogli voditi. Ne, gremo... Kako je to možno? Ja, ker jih je Sofija že sama od sebe vzela in rani. Da gremo teto zelene, ti si vse. Gremo malo tako, prosto vrlo. Ne mogli bi jih dati kuk, pa bi to. Ne. Da jih tako naložil. Staj, in to zdaj bomo. Doktorirala boste, doktorirala boste. Ja, valjda. Ok, gremo zdaj. Bele. Pa nismo tudi imeli. Niso pa bele, to so... Nič ni bilo. Nič ni bilo. To niso beli, to so taki zeleni. Taki drekasti. To so svetlo zeleni. To ti je zeleno. To je to. To je jajc. Ali je to to? Vse je to! Ja, no, dej. Jajce pa koruza. Mislim, eto kopice. Nekaj tako. Kaj smo na to? Čin. Čin. Je? Kopica. Kopica. Bom tudi jaz kopice. Pa še gremo enkrat, ne? Ajde. Ok. Upam, da ne bo. Ja. Ok, da že vem kam. Tri, štiri. Jem, kao. Gledam kopice. Kopice. Išla. Pa ti žihar, jaz se zela resniče. Ja, lej. Ok. Tule niso. Kopice. Ne, dej, kdo? En še je ostal, probi ka. Vem, če jaz sem že dvakrat fas. Kaj kopice, ali pa? Jaja. In jajček. Ne ravno najboljši. Ok. Daj, tako da bi sami koliko se. No, dej da. Kaj ti zdaj iščeš? Kjerga? Je pa kjerga. Ajde. Čin. Mi bi dva sta vzela druga, da je spod druga. Ok. Ne, Katja ima najhujša. Ne, mašli sva tudi. To že vedno ni dobro. Kako imam dobrega, viš imam pa... Jaz sem treskla. Kako je to možno, da jaz? Kaj tole? Kaj? Vredo. Kaj pa go? Kaj sta mi? Ponovno, gledal, kaj to je. Sam vem, da nisem pogledal, kaj to je in da je za nič. Dalje, drugo kus. Gremo. A lahko povedal, jaz sem imela pomarančo. Čestitam. Super. Ajde, gremo dalje. Sploh ne vem, kaj bom. A gremo črne? A črne? Ja. Kaj pa so črni? Črni so, to so bomboni. Katja, to je bombon. Bin Basel se ti gor piše. Bin Basel se ti gor piše. Ting, ting. Čin. Ta ni dober, ampak ni pa tako šlo. To je pa on. Vkus minta, nekaj tako. Ne. Ne, jaz vam pa tako da bi ono. Nekaj pokvarjenega je, ampak ni pa tako slabo. Meni se zdi, da je tih ljubil. Ne. Ma ni tako slabo? Ni, ker sem malo na dihurjevih prcu. Ne, vse ne, je to. Ja, ja, ja. Drugo nalje. To bi naj bilo zdaj kao smešno, ampak sploh ni smešno. To so tatkove šale. Gremo te, te. To so tako fore, ko jih noben ne zasluha. Gremo te. Rumene? Čak, to je bil mende. To je mende malo drugače. Zdaj ga. To je drugače. Ma ko sta bivala borna, proklete devica. Daj ti jih bo ta priličok. Evo. Čiiiis. Še. Ajde. Šel blizno mi se povedi, da je za nič. To pa je to?
ne vem, nisem tukaj. Bravo, ampak probam v tem citrus. Karamel popcorn ali pa sir. Star sir. Jaz imam popcorn. Pač kaj je to? Star sir. To posebno. Kaj sem mi dva vse nekaj napravila, da je spanač? Čim smo pa imeli? Zakaj zdobim same te trenutaj, stari? Jaz pa nikoli! No je tebe... Ono mleko kislo, be. Ajde. Kjeri se še? Črni pa ti zeleni. Črne smo že? A ja. Ja, ampak kaj za zeleni? Črne še lahko. Kaj demo ti? Ej, pa na konci pa gremo vsak vse, da se pojedemo. Ja. Smo už ti jedo. Daj, gremo te zelene. Daj, pusti jih na konci. Ajde. Ok. Pa ga viš. Čin. A se ne onkaj? Tajrik, če nisi dober, ne znam it. Dobar je. Kaki sem ga? Mrtva risba, mam. Bravo. Sploh ne onkaj. Mrtva riba. Mrtva riba sigurno ne. Mrtva riba. Bravo. Ok. Ja, mam. Ful me tako poribati. Ja, bo da banana smuti. A to ni dobro. Luni, luni. Še sem že pojedla. A ja. Ok. Ej, ženska ima več jajcka, bar pa moška tukaj. Jaz sem sama enega splunil. Jaz splunil, pa si jaz pa nisem niti enega. Dober, jaz gledam kjer softič, ampak pač meni ni dober. Sjaj, daj, nisi softič. Ni proče. A gremo dalje? Da, sej, sam odli za zemlji pošli. Pa naj, tako viši. Šte smo že? Rjavi. So pa oni, pasja pa oni, ne? Ajde. Najhojši še. Zelen? Ja. Ne lažem od tega. Ne, ne bom od tega. Iz tega. Čim? Čim? Limeta. Limeta, je? Ne limeta. Ne vem, čakaj. No, grunti, kaj je? Če je limeta, tako veš. Ne vem. Pa ti je dobro, ti ni? Ne vem. Pole, to za nič, ki pač ni za nič. A še sploh nič ga vzela? Ma ni noč. Mogoče me to drži, ko sem bila bolana, a veš? Ali mi je to je tako? No, je šla, naraš zdaj delati ta challenge, zaradi tega nič še nima okusta. Ok. Kaj? Je dober? Zdaj pa damo to skupaj. Pa v šalco, pa zmiksi. No, vse je to. Zdaj pa žrebel. Zdaj pa za prijače. Ja, čak, se bo sam mešal. Daj, čaki, no! Zdaj, se pa meši. Daj ga vzemi. Okej. Ja, daj. Sem mislila, da me bo se spustila. A, nismo lepa. Kaj bi tako? Pa se hranim, da ima tista mala buhaca. Kjer? Limeta drugič. Čokolada. Prej sem kaj. Kaj što barujete? Da, privače. Vače. Vače, vače. Zakaj pa dol gledaš? Dolo paš, ne? Sredi dolo paš. Ti čak črede. Stari, v zadnje pol leta nisem pojedel to bombom. Ja, ja, tudi ne. Čin! A ja! Ni dobro. Tako tudi ni dobro, tam ni pa toliko šmok, da bi ga plunala. A ti se koga vzneš? Jaz sem to slabila, sem... Ja, ma ni toliko slabo, da bi plunala. Ejde, vsi smo na ena. Kam ti tako hiti? Ha, jaz nisem nekaj nič splunala, kva je?
Zdaj govorim na koncu. Ne. Najboljša sem jaz, hello, jaz nisem niti enkrat splunala. Malo še potrafi. Ne bom. Ta sicer ni dobro bil, ampak mi bi pa to sklad. No, to sem ti rekla. A spet črnega. No, je... Zdaj da vam kuda spok probali. Čak. Daj, tudi. Zdaj da spok probali. Usta, daj pa bolj ti. Ah, kaj upam, da je dober. To je nekaj slabega. Kaj se ti rekel, počaki? Ti ne pluvaš ven, ne? Kaj ti je pogotil vse, sem tega bombona, ne? Ne sem nekaj slabega, sem točno ne vem kaj. Ajde. Zdihaj glavo jajca. Poglej za mene čist po deli. A spet imam tega. Pa daj dot, pa nam niši. Pa bolj tiko. Ja, zelo se posoda, glej, daj še pr. Ej, sam vas sploh nočem pogledati, kaj sem dol. Čim? Še dober, zadnje veta, da sem jaz kar ven vzela. Ja, super. Dobre, hej, jaz vam še zdaj okus potem. Kokice. Ti z ga kaj ven vzela? Ven ga vzameš in izpljune. A pogovite tudi. Ovo posoda smeji. Ovo ti živi! Kokice su dobro. Mi je svojim črna, onda slabega sam tada. Kati, ako bih ti bila, pa sam ja sprela jedu. Ajde, dej toks. Ja to sam još tuk ima jela. Gremo. Zelen, zelen, rjau. Gdje usta? Ja, moj kutin. Rana. Šta li se? Limit. Pa zve. Čak, bro. Bruhanje. Na? Ni limo je bil limita. Ma slabo, pa tudi. No, to je subitivo. Ok, hundo, drugo, tri, dobro. Čak, koliko še jih je? En, dva, tri. Evo, za vsakega še en, za vsakega še dva. Ok. Ok. Če se ne motim, mi to lahko kokica. Ok, a ja, čin? Čin. A lahko minjem? To je pa za nič najbolj do zdaj. Kaj si pa imel? Sem na une nogavice. Evo, to sva mi da spluvala prej. Jaz ni imel, sam jih nisem spluval. Ne spluval. Ne spluval. Beži. Mrtvo ribo, mama. Mrtvo ribo. Ali dva veta nekaj? Ajde. I dva, ena. Ja, pa jaz nisem več tjela, to ne vela. Ok, pas je hranela. Čin. Čin. Kakor. Zadnji. Ni dobro, ni slabo. Ne, pa je tako slabo, da bi spuno. Ujedlo to pa hrano. Ja, sem jo prej pojedla, ni bilo to. Ok. Res. Hvala, ker ste nas gledali. Ni bilo tako slabo, kakor. Kakor si mislila, to je bil Andrej. Katja, Matijas, Daško, vlog. Spremljajte, subscribe-ite, všečkajte, komentirajte spodaj. Delajte kar, čte, čau.